opozarja svojo zadnjo vrsto, svojo zadnjo linijo na previdnost, kaj ti zavohali so zadetek. In izenačenje. Izenačenje v Krškem. Žal je znova značil Erik Poakje in posredoval pred Samijem Ogrincem. Druga posebno na obrobu kanadskega prostora. Tam je prišel do priložnosti do izenačujočega zadetka. Krško, naš Srečkovič, ki je tam pobignil po levi strani. Sokler in Volašta že v kanadskem prostoru. Žoga pa do Ristovskega. Ristovski tudi ne... Strel pripraviti Nenad Sreckovic, odličen poskus. Poglejmo, kako bo Sreckovic uspela tale podaja. Ni slaba, odlično, offside.